Boj, vstajenje, upanje, to so tri ključne besede iz homilije papeža Frančiška na praznik Marijinega vnebovzetja. Svetomašo je papež daroval na trgu pred apostolsko palačo v Castel Gandolfo. Vernike je med homilijo najprej spomnil na dva odlomka v Mariji in skrivnosti današnjega praznika iz dogmatične konstitucije v cerkvi. Prvi pravi, da ko je brezmadežna devica obvarovana v nedotaknjenosti od kakršnega koli madeža izvirnega greha, dovršila tek zemeljskega življenja, je bila končno s telesom in dušo vzeta v nebeško slavo in Gospod jo je povišal za kraljico vesolja. V drugem odlomku pa lahko preberemo, da je Jezusova mati v nebesih že poveličena po telesu in po duši in je kot taka podoba in začetek cerkve, ki naj bo v prihodnjem veku dovršena, tako sveto tu na zemlji, potujočemu Božjemu ljudstvu, kot znamenje trdnega upanja in tolažbe, dokler ne pride Gospodov dan. Na podlagi teh dveh odlomkov je papež razložil današnjo Božjo besedo, izhajajoč iz omenjenih treh besed – boj, vstajenje in upanje. Tudi skrivnost Marijinega vnebovzetja z dušo in telesom je v celoti opisana v Kristusovo vstajenje. Jezus je enkrat za vselej vstopil v večno življenje in sicer z vso svojo človeškostjo, ki jo je prejel od Marije. Tako je tudi ona, mati, ki je zvesto hodila za njim celo življenje, vstopila z njim v večnost, v nebesa, v raj oziroma v očetovo hišo, je dejal papež Frančišek in nato nadaljeval, da je tudi Marija poznala trpljenje križa. Medtem, ko je Jezus trpel na križu, je ona močno trpela v svojem srcu. Kristus je prvi med vstalimi in Marija je prva med odrešenimi, prva med tistimi, ki so Kristusovi, je zatrdil papež Frančišek. È proprio così.